2 a.m. and she calls me, 'cause I'm still awake. Can you help me unravel my latest mistake? Lep pozdrav, dobro večer, sem Bogomir Dolen, z mano Katja Vidmar. Oba izvajamo gibanje za male viteze. Jaz izvajam gibanje z tekom, Katja z plesom in svojimi plesalci. Smo pa tukaj z enim preprostim razlogom, predstava Življenje vrednota. Življenje vrednota je dobrodelna plesna predstava, ki govori o zdravnici, ki najprej zdravi in uživa v svojem poklicu, potem pa sama zboli za rakom in se sooča s podobnimi težavami kot njeni rakavi bolniki in na koncu ugotovi, da je življenje vrednota in da je potrebno izkoristiti vsak trenutek. Vljudno vas vabimo na to dobrodelno plesno predstavo, ki se bo odvila v Velenju 13. januarja v tem prelepem kulturnem domu ob 19. uri. S tem pomagate ustanovi Mali vitez, ki pomaga rakavim bolnikom. Vabljeni. Vabljeni.